Berta Bojeta je seveda slovenska pesnica, pisateljica, tudi dramatik in seveda igralka, ki se je celo svoje življenje ukvarjala z umetnostjo. Prvo pesniško zbirko je izdala leta 1979 in tej zbirki je bilo ime Žabon. V tej zbirki se dotika osnovnih elementov oblasti in moči, samo da to obdeluje na najbolj intimen način, preko neizprosne in temeljite obravnave človekove telesnosti. To ona naredi na tako silovit in iskren in izviren način, da je zaradi tega vstopila v samo središče slovenske literarne scene in ta njen glas je še bolj odmeval prav zaradi tega, ker je bila ženska. In v tistem času v slovenski literaturi skoraj da ni bilo ženskih glasov, ki bi se ukvarjali s svojo intimo. V svoji drugi pesniški zbirki Besede iz hiše Karlštajn avtorica preide v dve novi smeri. Po eni strani je to navzven, v smer okolice, kolektiva, tega, v čemer živi, po drugi strani pa bolj navznoter in sicer v neko popolnoma osebno duhovnost in celo lastno podzavest. Tako se v tej poeziji pojavijo neki zaklinjevalski vzorci, neka besedila, ki so jih nekoč uporabljali pri zarotitvenih obredih. Ne gre zdaj za neko obliko samo po sebi, ampak gre za resnično duhovnost. Ona se resnično dotakne svetopisemskih tematik, svetopisemskih podob, po drugi strani pa tudi zahaja v predkrščansko, pogansko, evropsko, kolektivno duhovnost. V Karlštajnu poskuša se dotakniti samega izvora jezika, pomena besede kot take. Ta čist magičen način rabe besede, kjer raba besede same prikliče nekaj v obstoj. In tudi to je duhovnost in tudi to nas vrne v kolektivno evropsko duhovno podzavest, ko smo bili na primer še v kameni dobi in smo izumljali jezik. Kot je ona sama povedala, se je njen krik iz Žabona prelil v molitev besed iz hiše Karlštajn. Če gre pri njeni poeziji, pri obravnavi moči in oblasti zgolj za neko metaforično obravnavo, pa se vprašanja oblasti in moči v svoji prozi dotakne zelo konkretno. V tem svojem romanu Filijo ni doma opiše politično realnost nekega otoka, ki živi v totalitarističnem sistemu. Opiše okolico, življenje v spodnjem mestu, življenje v zgornjem mestu, življenje moških, življenje žensk, ki je večinoma ločeno življenje. Opisuje tiste, ki vladajo in tiste, ki jim je vladano. Ampak kljub temu pesimizmu, nesreči in bolečini je jezik velikokrat zelo poetičen in lep in prav tu morda je treba zaznati še nek optimizem, ki je prisoten čez celotno knjigo. Kaj ponuja avtorica s svojo književnostjo morda uvid v neke intimne vzorce, ki se mi je treba izogniti, sploh na primer pri vzorcih zlorabe, pa naj gre tu zdaj na najbolj osebnem nivoju ali na nivoju odnosov posameznika z okolico, naj bo to družba ali oblast sama.